Življenje, pozdrav vsem skupaj. Veste kaj, zadnje čase pri mojem delu zelo veliko opažam. Bolj ko govorimo o partnerstvu, ko govorimo o ženskem in moškem principu, ko govorimo o tem, kako bi moški morali voditi, imeti neko smer, direkcijo v življenju, nek namen, poslanstvo, ki ga znotraj sebe najdejo in ga pač živijo in ga delijo, da bi s tem svoji partnerki olajšali to njeno življenje, ki je danes, roko na srce, tisto, ki žensko zelo močno utesnjuje, saj je svet, v katerem živimo, moški princip, moški svet, in ženske, kljub temu, da so v tem zelo dobre, kljub temu, da vse zmorejo, morda celo boljše kot moški, pa si tega res ne želijo. In to ugotavljam danes pri delu s strankami, z ljudmi, s katerimi se srečujem individualno, z ljudmi, s katerimi delam na delavnicah, v predavanjih, ne glede na to, da predavanje oziroma delavnica ni vedno usmerjena v to tematiko partnerstva, pa skoraj vedno pri tem nekako končamo oziroma se tudi o tem vedno malce pogovarjamo. Kar opažam je to, da si ljudje znotraj sebe res močno želimo imeti ob sebi nekoga, s katerim bi lahko preživeli naše življenje. Pa kljub temu, da je taka želja znotraj nas res močna, tega, kar ni in ni in ni. Partnerja, kar ni in ni in ni. In potem nekako ves čas iščemo zunaj sebe, si želimo morda še bolj, pri tem pa se ne zavedamo, da s tem mi ustvarjamo res odvečno energijo in da mi partnerja, ne da ga privlačimo v naše življenje, ampak da ga mi pravzaprav potiskamo proč. Kajti ko mi se ne zavedamo, da so naše misli in občutki, ki jih temu pripenjamo, res močna energija. In zdaj, ko jaz nekomu, s katerim se recimo želim biti, ali pa ko samo razmišljam o tem, da si želim z nekom biti, jaz pošiljam zelo močno energijo v svet, v življenje in morda tudi tej osebi. Že sporočam z mojimi mislimi in z mojimi občutki, z mojo energijo, sporočam, da jaz to osebo potrebujem, da jaz to osebo rabim, ne pa, da si jaz to osebo želim. In res je velika razlika med tem, ali si mi želimo ob sebi imeti nekoga, s katerim bi preživljali naše življenje, ali mi potrebujemo ob sebi nekoga, s katerim bi mi naše življenje preživeli. Kajti v tem, če boste dobro premislili, boste videli, da je ogromna, ogromna razlika. In sam bom čist pošten, če bi recimo meni ženska rekla, da me rabi v mojem življenju, bi mogoče rajš se malo odmaknil od nje proč, kot pa če bi mi rekla, da si me želi imeti poleg tega v svojem življenju. Želeti si nekoga imeti v življenju pomeni, da pač si želiš pravzaprav tudi z nekom, bom rekel, preživljati svoj čas, preživljati svoje življenje, deliti vse tisto lepo, tudi tisto malce manj lepo. Fajn je, da včasih lahko najdemo pač neko sorodno dušo, s katero pač vse te stvari nekako lažje presežemo ali pa jih, kot sem rekel, morda samo delimo. Vendar pa velikokrat mi znotraj sebe mislimo, da se res samo želimo, ampak ne zavedamo se pa, da je ta naša potreba po partnerstvu, potreba po nekom, ki bo izpolnil nas, nek del nas, ki je prazen, je velika iluzija, je velika utvara in to se nikdar ne bo zgodilo, ker mi bomo vedno privlačili nekoga, ki nam tega prav tako ne bo mogel dati, kajti ne dobimo življenje nekoga, ki zapolni našo praznino, ampak dobimo nekoga, ki ima tudi praznino in potem dve praznini ne moreta zapolniti druga druge. Mi dobimo vedno enako v naše življenje, pač kar mi odsevamo. Zato jaz tako močno res poudarjam vsem tistim, ki ste recimo ta trenutek brez partnerjev, pa bi si želeli imeti partnerje, vi ne iščete partnerja zunaj vas, vi iščete, kako bi vi pravi partner postali. Vse te kvalitete, te vrednote, vse to, kar si vi želite pri partnerju videti ali pa imeti, začnite vi na tem delati. Vi napišite si na list papirja, kaj je tisto, kakšne so tiste vrednote, ki bi jih vi recimo želeli pri nekom, ki se zjutraj poleg vas zbudi ali pa ki zvečer poleg vas zaspi. Kaj bi vi pri takem človeku želeli videti, kaj bi vi želeli pri njem izkusiti, kaj bi vi želeli pri njem imeti. In potem to napišite na list papirja in potem vi začnite na teh vrednotah sami pri sebi delati. Vi ne skušajte postati pravi partner za nekoga, zaradi nekoga, ampak poskušajte postati pravi partner zaradi samega sebe. Ker vedno, če vi želite pravega partnerja imeti v življenju, morate pravi najprej postati, ampak kot sem rekel, za sami sebe. Torej, če vi želite čutečnost, pa nežnost, pa toplino, pa iskrenost, pa zvestobo, pa ljubezen, pa avtentičnost, pa da vas posluša, pa tako naprej, potem morate to vi najprej postati. Vi morate taka oseba najprej postati in vi boste dejansko potem v vaše življenje privlačili nekoga,
ki bo enak tej vibraciji, ki boste vi z vsem tem, z vso to energijo izžarevali na ven. Glejte, vsi nehote in nezavedno iščemo zunaj nas v svetu ljudi, ki so nam poznani. Privlači nas tisto, kar nam je poznano. In mi rečemo, wow, tega človeka poznam, ta mi je všeč, ta me privlači, na njem nekaj je. In mi se ne zavedamo, da je to ponavadi vtis, ki so ga naši starši, naši skrbniki pustili na nas. To je bilo tisti izraz ljubezni ali pa ne izraz ljubezni, ki ga mi smo ali nismo bili deležni v mladosti. In mi nehote, ker imamo ta vtis v sebi, mi nehote to, ta občutek te poznanosti, tega doma, kot ga mi radi kličemo, mi to iščemo potem v drugih ljudeh. In mi vedno to najdemo v drugih ljudeh. Nekoga, ki nam prav tako tega, kar mi pogrešamo, ne bo mogel dati. Zdaj, ne morem izuzeti, bom rekel, nekih karmičnih razmeri, razmeri morda iz prejšnjih življenj. Roko na srce, o tem nimam veliko pojma in roko na srce, mislim, da tudi zelo veliko ljudi nima o tem veliko pojma, čeprav izredno veliko ljudi o tem govori, kot da ima veliko pojma, ampak nihče ne more popolnoma točno vedeti. Ljudje, eni so nam bolj poznani, eni nam niso nič poznani, z enim imamo nekaj ful skupanga, z enimi smo ful prijatelji, se ful dobro začutimo, drugi nam gredo na živce od prvega dne, ko smo jih videli, kakšne so bile zgodbe v naših prejšnjih življenjih. Pejte na regresije, pejte na hipnoze, če želite zaradi mene, delajte, kar počnite. Drugi vam bodo povedali, kaj je bila ta oseba v vašem življenju, a boste verjela, ne boste, popolnoma vaša stvar. Ampak dajmo vzeti to, kar imamo tukaj mi zdaj, ta trenutek, kar imamo. Dajmo se zavedati tega, da imamo vsi znotraj sebe manko, da imamo vsi znotraj sebe neko praznino in da to praznino ves čas skušamo zapolnjevati in vedno iščemo osebo, partnerja in pa seveda situacije ali pa okoliščine, ponavadi stvari, neke tudi vrednote, ki skušamo, s katerimi skušamo mi to praznino zapolniti. Ampak ta praznina se lahko zapolni samo in zgolj, samo z našim zavedanjem. S tem, ko mi z našo ljučjo, z našim zavedanjem, z našo prisotnostjo to praznino lahko zapolnimo. Nihče nam tega ne mogo dati. Moški tako močno želimo potrditve, tako močno želimo, da bi nas ženske občudovale, recimo. Tako močno želimo, da bi nas negovale, skrbele za nas, kot je za nas skrbela naša mama. In ženske, si tako močno želite te varnosti, tako močno si želite, da bi imele nekoga, ki bi vas peljal, ki bi vas vodil, na koga bi se lahko uprle, da bi za vas malce skrbel. Ampak ženske želite očeta. In potem mi ves čas nezavedno iščemo zunaj sebe to, kar bi mi radi dobili od drugih, ampak se ne zavedamo, da nam tega nihče nikdar ne bo mogel dati. Pozabite na to, nihče vam tega ne bo mogel dati. Nihče ne bo mogel zapolniti te praznine, te manke, te luknje, ki je nastala za časa neke mladosti ali pa nekega otroštva. Edini smo mi, ki lahko to zapolnimo z našim zavedanjem in pa z ljubeznijo do nas samih. In odnosi so ravno tista šolska klop, ki se rad izrazim, ki nas učijo nas da ljubimo sami sebe. Učijo nas, da se naučimo spoštovanja, da se naučimo ceniti sami sebe. Kajti ljudje nas bodo prizadeli, ljudje nas ne bodo spoštovali, ljudje nas bodo prevarali, ljudje nas bodo tako ali drugače poškodovali. Ampak to vse samo z namenom, da se mi končno postavimo zase, da prenehamo biti predpražnik za določene kaprice nekih ljudi, da prenehamo prositi za ljubezen, kajti to je nekaj najslabšega, to mi oče rekel 20 let nazaj, je rekel, sine, prositi ljubezni ne smeš nikdar, pa ga nisem upošteval in sem dobil pobuči, ne smemo tega narediti, ne smemo tega več narediti, seveda bomo to delali, toliko časa, dokler smo zavedali, da to za nas ni dobro in ravno odnosi so tisti, ki nam bodo pomagali, resnično pomagali in nas naučili, nas predvsem prebudili, kajti skozi odnose, predvsem neuspešne odnose, ki jih potem zaključimo, predelamo se, iz njih nekaj naučimo, zrastemo in zgradimo, postanejo odnosi, ki so uspešni. Jaz imam za sabo same uspešne odnose. Uspešne odnose, ker sem jih zaključil, se iz njih nekaj naučil in to znanje, ki sem ga v teh odnosih pridobil, te izkušnje, te modrosti, če lahko temu tako rečem, zdaj uporabljam v svojem odnosu svojo žensko. In kaj sem ugotovil za moške, da je za žensko res izredno pomembno, da zna moški voditi.
Da zna moški biti v svojem centru, da zna biti prisoten, da zna biti zavesten. Zato tako močno poudarjam zavedanje, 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 zlasti za moške. Zlasti za moške je zavedanje tako zelo pomembno, kajti ženska, kot v vseh mojih prejšnjih videih, ko govorim o partnerstvu, govorim o tem, da ženska je ta ocean razburkanih čustev, ki je ves čas okrog nje dejaven in aktiven. In moški je tisti steber, tisto sidro znotraj tega oceana, na katerega se ženska lahko opre, in verjemite mi, ona se želi na to opreti. In ti, moški, si tisti, ki boš lahko s svojim zavedanjem, s svojo prisotnostjo v tem oceanu stal in ji pomagal. In verjemi mi, res iz izkušenj ti govorim, da ti bo močno hvaležna, ko boš ti za njo tam. Ko bo ona imela te svoje čustvene izpade, te čustvena stanja, no, da se lepše izrazim, s katerimi tudi včasih tudi njej niso všeč vedno, tudi njej niso vedno najbolj pri srcu vse te stvari, in želi si nekoga, ki bi jo mečken lahko prizemljil, in bom rekel, spodnesel tla pod nogami, jo vzel v naročje in ji rekel, le draga, vse bo dobro, ne skrbi. Ne pa moški, ki delamo zdaj to, pač te sodobni moški, ko ji pač dopuščamo, ja, draga, kakor bo želela, ja, a bi šla rajš tja, kaj pa če bi šla mogoče rajš tja, a bi rajš v tej restauraciji jedla ali uni, a bi šla raj v petek ven ali zvečer ven, kjer film bi pa rada gledala, tega ali tega, veš ti, povej, meni vse. Moški, ne, odloči se. Ona ne želi se odločati. Ti se odloči na mesto nje, zato ker ti, ko ji prepuščaš, ji ne daješ strukture. Ti, moški, si kot rečni breg in ona je kot reka, ki teče. In zdaj, če ni rečni breg, takrat se zagre, se bo ta voda, ta reka razlila čez ta rečni breg in bo šla vse povsod. Primer, in ko te ženska zvečer, ko gresta ven ali pa zjutraj vpraša, kjer obleka misliš, da mi je bolj všeč, ali pa kjer čevlje bi ti tu zraven dal, ne reči, ah, meni vse en, obleč, kjer je, ko ti hočeš, ti boš boljš vedela, jaz ne vem, meni je itak vse en, v obeh si mi lepa, s tem si naredil napako, s tem si ti razbil to strukturo, s tem mi ti strukture nisi dal in ona se bo razlila čez rečni breg. Ti reč, katere. Reči, rdeče so mi bolj všeč, ali pa te z visokim petkami, ki se mi zdi, da se ti bolj podajo. In kljub temu, da bo ona rekla, a ja, ne, jaz bom pa rajš te vzela, veš, balerinke, ki pa mi nizke petke danes pašejo. Ali pa bo rekla, a rdeče bi ti, veš kaj, jaz sem pa danes bolj za zelene. Nič hudega, kaj bo rekla. Tebi ne sme to niti mal iz stebra vršt. Ampak ti si njej dal strukturo, ti si njej povedal. In ona se bo zdaj lahko odbila od stropa ali pa od tal in imela, aha, jaz bom zdaj, bom po tleh hodila, ne, bom raje šla mečkam bolj pri stropu, karikiram. Ampak to strukturo one rabijo. In danes moški, ki je cagal, moški, ki nima svoje strukture, ki nima svojega stebra, ki sebe ne pozna, ki nima pojma pravzaprav, kaj sploh si želi v življenju, kako bo on lahko pol žensko pelov? Glejte, v tangu, v salsi, pač v plesu, če se moški nekako sred koraka premisli, da bi korak drugače naredil, gre stvar v maloro. Če moški sred koraka ne ve točno, a ne nadaljuje ta korak, a ne rajš se vrne nazaj v schodišče, pa ne drugače začne, je že naredil konc, je že kažin, je že konc, ne je podrl celo strukturo. Ona mu ne more več zaupati. Ženska se pri tangu, če ste kdaj gledali argentinski tango, verjetno ste, ali pa ga morda plesali, ženska se moškemu nasloni na njegovo ramo. Na njegovo ramo se mu nasloni, mu zaupa, zapre oči in se prepusti in ga čuti. Čuti njegove prsi, čuti njegovo energijo, čuti, kako se on premika in kam on jo vodi. Na podlagi tega se ona premika. In tako je v življenju, dragi moji. Sam nisem super plesalec tanga, ampak nekaj pač malega, pa vseeno vem, pa znam, da je to zelo primerljivo z življenjem. In kadarkoli jaz nisem bil suveren v svojem stebru ali v življenju, sem jaz zajebal. Sem zajebal. Če pa tudi pa če ti zajebeš, vse ni važno, takrat pa moraš vedeti, kaj narediti s tem, ali pa narediti tako, da si točno to hotel narediti in moraš vedeti, kaj boš potem, ko si zajebal, zopet naredil. Če pa ti nekako malo zacagaš in ne veš, a bi se obrnil tja, a bi šel mogoče rajš v rikvrc ali naprej, ali pa greš narediš en korak, hočeš narediti eno figuro, pa se sred figure spomniš, da mogoče pa ne, pa pol malo se ustaviš. Dragi moj, ženska bo odprla oči, te pogledala, bo rekla hvala lepa in bo šla naprej. In bo ona dala, bo rekel, sama sebi to strukturo. Ona bo začela svojo smer, svojo direkcijo v življenju izbirati, ker si ti zgleda nesposoben in ne znaš te smeri dati. Zato je res pomembno, dragi moški, da narediš ti na sebi določeno delo, da ti se postaviš v prisotnost, v zavedanje, da se ti zavedaš, da je vse to neka igra življenja. Neka igra življenja, kaj ti ženske, pa ne tega slabo vzeti ženske, ampak ženske
malce ljubijo dramo, vseeno. Zgodba, kot sem že veliko krat omenil, tudi za moškega bi bila, ne vem, Andrej sreča Ano, rečeta si, ljubim te, se poročita in živita življenje do konca, konec filma. Kdo bi šel tak film gledat? Nobeden. Filmi so malo drugačni. A ne, Andrej sreča Ano po 20 letih, se zaljubita, ampak Ana je poročena z enim njegovim najboljšim prijateljem, za katerega se potem izkaže, da je v bistvu polbrat od njegovega bratranca, imata seveda otroka, ampak otrok je posvojen in ni od njiju in potem se pojavi še, bom rekel, sošolc iz nekega drugega, iz faksa in on začne tudi potem z njo se nekako zapletati, na koncu se vsi trije nekaj zapletajo, ta zboli za neko boleznjo, takrat pa imamo zdaj mi dramo, takrat pa imamo gledališče, takrat pa je zanimivo in to se stalno dogaja ves čas. In zdaj moški, če nisi pripravljen tega, potem pa je tu samostan, sosed v tisto meditacijo in do konca življenja preživi v svoji jami, v meditaciji, ne boš imel PMS-ja, ne boš imel nobene ženske in tvoje življenje bo en velik bliz. Ali pa, če si se odločil vseeno, da bi rad življenje delil malce žensko, z njo pač hodil z ramo ob rami, se imel v življenju fino, delil lepe trenutke, morda tudi imel ob sebi pač sopotnika, nekoga, ki ti bo pomagala, ona ti bo pomagala stvari videti drugače, da ne boš pač ves čas se zaletaval v ovire z glavo, ampak da boš mogoče včasih šel tudi okrog ovire, ali pa ne vem, kako drugače rešil to zadevo, potem pa boš moral to sprejeti. Ampak če boš želel to sprejeti, to njeno dramo, boš moral biti postavljen na svojem stebru, ker ti ženska te bo ves čas preizkušala, tako kot te življenje ves čas preizkuša. Vedno te življenje preizkuša. Ne, ko ti priješ v življenje z neko idejo, ko ti priješ v življenje z neko moje poslanstvo, moj dar, jaz sem to svet oddelil, svet ne vedno ne sprejme z odprtimi rokami. Morda včasih se zgodi vsake toliko, ampak svet te veliko krat preizkuša, a si ti res to, kar si si zadal? A si ti res tako močno v svojem stebru? A je ta tvoja želja res močna želja srca ali prihaja iz tvojega ega ali pa zaradi česar koli? Življenje te ves čas preizkuša, draga te ves čas preizkuša in če se boš na to odzval resno, si zgubil. Zgubil si žal. In veliko moških se na to odzove preveč resno, zgubijo in potem imajo neke zamere ali do življenja ali pa do žensk, ker so se te stvari zgodile. Dragi moji, če se ne odzoveš z duhovitostjo, potem si zgubil to igro. Če trzneš na te provokacije življenja, če trzneš na te provokacije nje, ženske, si zgubil zopet celo igro. In ves čas se to dogaja. In zato ti pomaga, res pomaga, da držiš svojo prisotnost v svojem stebru v zavedanju, da začneš tega zavedati, da spucaš svoje vzorce, da spucaš svoje prepričanja, da malo greš v svoje, pač bom rekel, te bolečinska jedra, v tega ranjenega otroka, pa da vidiš, kaj je tisto tebi, ki ti povzroča še pač določeno trpljenje ali pa bolečino, da te ne pusti, s čimer se še ti nekako morda identificiraš, poistovetiš, Da ti ne pusti, da bi ti postal res neko tisti, ki prereže popkovino, ki si dec, tako kot se zagre, da pač te vsaka provokacija, ki se zgodi zune tebe, ne vrže ravno ven pač iz svojega stebra. In nekaj dela boš mogel na sebi narediti. Odrezati boš mogel najprej tvojo mamo, potem boš moral se najprej postaviti zase in nekaj vaje na sebi narediti. Tako kot pač, ko se lotiš športa, ko se lotiš fitnessa, ko se lotiš pač nekega hujšanja, neke dijete, nekega, ne vem, pač nekega protokola, prav tako se je treba lotiti vaje oziroma dela na sebi. Začneš delati na sebi in velikrat se je treba uriti zabasati, da se sploh premakneš. In pomaga ti počasih ta motivacija, ki jo človek dobi s tem, ko najde nek veliki zakaj, zakaj si nečesa pravzaprav želi. Zato iščemo mi svoje poslanstvo, zato iščemo mi svoj dar, zato iščemo mi tisto znotraj nas, kar bi mi želeli s svetom deliti. In ko to enkrat imamo, potem ne glede na to, kakšne prepreke nam svet ali pa naša ženska pod noge meče, mi imamo to motivacijo. Mi imamo ta osebni, ta moralni, ta socialni ali pa čustveni zakaj, zakaj si to želimo in potem mi temu sledimo. In to je ta čustveni zagon, to je to gorivo, ki nas pelje ven iz naše cone udobja, ki nam daje, da mi naše želje, naše cilje dosegamo z več pomena, z več smisla. Takrat mi najdemo jasnost v tem, kar počnemo. Ne si bo to v življenju, ne si bo to v razmerju. Jasnost najdemo v tem. In ta jasnost je povezana z tistimi zelo globokimi željami, ki so znotraj nas in ki so pomembne zgolj in samo nas. Zdaj sem malo
prešel do moških, pa mal moškim pač dal malce kosti za glodati, ampak vseeno, če zaključim, ne iskati partnerja. Vi postanite partner najboljši. Vi postanite tisto, kar bi vi želeli imeti ob sebi. Zato začnite izpolnjevati sami sebe. Začnite delati stvari, ki vas veselijo, ne glede, da partnerja še nimate. Če želite plesati s partnerjem, začnite plesati sami. Če želite, ne vem, hoditi na počitnice, pa imeti nekaj, kampirati, začnite to delati sami. Ali pa same. Začnite to delati sami. Ne se zapreti zidovi, zato ker ste bili nekoč, ali pa smo bili nekoč, ne vem, prizadeti, ker so nas ranili. Ne se zapreti. Ne se niti omejiti na spoznavanje nekoga, s katerim bomo samo pač preživljali nek prosti čas skupaj, zato ker se bojimo biti sami. Ker večino ljudi, roko na srce, prvič, res ni bilo še nikdar zares samih in s tem vam življenje daje priložnost, da vi sebe spoznate, da vi vidite, kaj vam sploh v življenju fajn, ker že ste bili, ne vem, od svojega 20. Ali pa od svojega 15. leta z moškim, z prejšnjih 20-30 let ali pa za moške isto, potem vi nimate pojma, kaj je življenje, samsko življenje. In v samosti človek zelo močno sebe spozna, začne delati stvari, ki ga res veselijo, začne delati tisto, kar mu je cool, in ko začneš ti delati nekaj, kar ti je cool, kar te veseli, ti dviguješ vibracijo znotraj svojega bitja in na to, dragi moji, se partner odzove. To ti pošiljaš vsak dan v življenje, vsak dan pošiljaš to v eter, v stvarstvo, na to se partner odzove. In zato pej to in takrat, ko boš v tem, ko boš delal stvari, ki te veselijo, boš vedno bolj odpiral ali pa odpirala svoje srce. Odpiraj svoje srce in šele na tvoje odprto srce se lahko partner za odprto zavestjo odzove. Šele na tvoje odprto srce se lahko življenje s svojo odprtostjo odzove. Ker če ste vi napol priprti ves čas, potem kaj mislite, kaj se bo zgodil? Partnerja ali pa od življenja? Ne morem vam prijeti z rokami na široko odprtimi in vas pozdraviti. Ne more. Vi najprej, kakor v vas, tako zunaj vas. Razmislite mečken o tem, pa jaz vam želim res, da vse to najdete. In boste videli, zunanjost se bo zgodila, ker se odzove vedno na to, kar je znotraj vas. Pa ne mi verjeti, poskuste. Poskuste en teden živeti z odprtim srcem. Odprite ga, zjutraj ga odprite, če ne gre, fizično ga odprite. Dihajte v odprto srce. Odprite ga, dajte si roko gor, da boste začutili, dihajte v odprto srce, odpirajte ga. En teden živite v odprtem srcu, pa mi povejte, kako se je življenje na to odzvalo. Ajde, vso srečo. Čau.